večer. Pozdravljeni, dobrodošli v Pivkih. Ne bom preveč govoril na začetku, bom bolj malo kasneje raš preveč povedal. Hvala lepa, da so se odzvali v takom apilu, v takom številu. Pozdravljam vse prijatelje, ki so prišli kot alpiniste, kot so ostale, ki vas zanima gorništvo. Začenjamo s prvim večerom, kateremu smo dali ime Temelji slovenskega alpinizma. Boste razumeli pol kasneje zakaj. Celoten temelj se je začel pri nas v Sloveniji, na naši glavni gori, potem pa je pa bil to nek povod, pa izkušnja, pa test za doseg v sam alpinistični vrh. Tako da, hvala. Leta 60, ko se je naš himalajizem šele začel, so bili v Himalaji doseženi z vrhovi vseh 14 8000-akov. Pomeni, da smo zamudili prvi himalajski vlak. Če zamudiš vlak, moraš pač teči hitreje kot vlak, je takrat rekel Aleš kot udeleženec prve naše odprave. No in se je skupaj s svojimi prijatelji pognal v tek. Drugi himalajski vlak, naslednji, ne bo več vozil na vrhove, ampak bo usmerjen v himalajske stene. Ampak, če se zdaj pomaknemo nazaj v obdobje pred letom 60. Takrat je ta prva himalajska odprava pomenila en neverjeten naboj za celo Jugoslavijo. Za naše Himalajce to je bil en tak velik polet. In so tovarne delale izdelke za naše Himalajce. Aleš je risal načrte za šotore, za čevlje, za cepine. Pa cele Jugoslavije sodelovala. Je prišel en predstavnik ene kmečke zadruge iz Banata in prinesel puh banatskih gosk, ki jih je potem Trnovčeva Mara v svoji kuhinji šivala v bunde himalajske. In to je bilo nekje zelo domače, preprosto, ampak z veliko, veliko ponosa in zanosa. No, recimo, Milica je dala Himalajcem največjo tehnično, bi rekel, njihov tehnični dosežek. To so bili walkie-talkie, slavni walkie-talkie, govoriš in hodiš, čeprav na veliki višini žal potem niso delali. No, vsi smo brali poročila iz Himalaje, en mesec stara, da so prišla poročila od novinarja od baze v dolino pa na pošto. Alpiniste. Torej, kakorkoli je bila preprežena
Triglavska stena za smerni, Triglavska sfinga je pa bila še nepreplizana. No, 7 let se je Aleš s prijatelji zaganjal v to steno, no 61. leta po povratku pa sta z Mikcem Drašem potegnila prvo smer v svingi. Ostale pa še en dolg, to pa je pomenilo zimski vzpon v Čopovem stebru. To je bilo pa že leto 64, 65, 66, do leta 68 so se tudi tuji alpinisti vse bolj v naše stene, pač Čopov stebr po zimi je bil velik izziv za evropske plezalce. Ta dolg, da nam tujci ne bi odnesli najbolj posvečene smeri v naših gorah. Leta 68 so potem Aleš, Tonač, sezono pa Šraf, Stane Bela postopili in po 8 dneh so dosegli rob stene. To je bila res legenda naših gora. Bomo pa rekli, da je tudi legenda slovenskih gorskih reševalcev. Da se je 70 gorskih reševalcev z vseh koncev Slovenije zgrinjalo takrat v Triglavske strmine, kjer je bilo 4 metre novega snega, v take nevarnosti, da bi šli na pomoč trem svojim prijateljem. To je res legenda naše gorske reševalne službe. Če se zdaj vrnemo pa nazaj v Himalajo. Leta 62, eno leto po Trisulu, sta se Aleš pa Zoran Jerin odpravila po peš čez vzhodni del Nepala iskat nove himalajske cilje. Takrat se Aleš zagledal v loce, kar je pomenilo utopijo za tiste čase. Takrat misel na himalajske stene v Himalaji še ni dozorela. Leta 68, potem ko so se vrnili iz Čopovega stebra, so se 5 alpinistov zbrali in so odšli v Hindukuš. To je bila nekako vajeniška odprava za vodjo odprave. Aleš je tam dobil svoje pač prve izkušnje kot vodja. Dosegli so 5 novih vrhov, nabrali so si vrsto izkušenj, predvsem samozavest, predvsem pa jih Hindukuš pomenil, da so našli nek svojstven tip odprave. Da so naslednje leto se odpravili na Anapurno, 7000, dosegli vrh, celo 2 vrhova, 2 in 4 na Anapurni. Takrat so pa prvič pritegnili pozornost alpinističnega sveta. Alpinistični svet je takrat opazil, da so se pač v himalajski areni pojavili neki novinci, ki so celo uspešni. No, 3 leta kasneje, leta 72, ko so se pa podali naši že v steno 8000 Makaluja in skoraj dosegli rob stene, takrat je pa alpinistični svet osupnil. Da to pač ne more biti res, da bi eni himalajski začetniki in novinci, ki so pred 12 leti prvič videli Himalajo, zdaj pa trdijo, da so prišli skoraj do roba take stene, kot je Makalu, da to ne more biti res. No in so se v naslednjih 3 letih zvrstile elitne alpinistične odprave v steno. Nobena od njih ni dosegla višine naših iz leta 72, ko so pa leta 75 7 alpinistov naših se znašlo na vrhu Makaluja, potem ko so preplezali steno Makaluja, takrat je pač cel svet enoten v oceni, da so jugoslovanski alpinisti, da imajo najboljše moštvo na svetu. Konec odprave na Makalu leta 75 pomeni tudi nekakšen konec poti, ki jo je tako na nek čuden način spremljala himalajska hindujska boginja, žena Šive,
so bili na trisulu, ki pomeni tri zob, ki ga je Bog Šiva zapičil poleg gore Nanda Devi, kjer prebiva njegova soproga v svoji najbolj mili podobi. Vemo, da hinduizem ima bogove, ki imajo več podob. Annapurna je boginja rodovitnosti, Mahakali na Makaluju je pa v naji svoji najbolj zli podobi. No, pa tudi kot Mahakali je bila milostna do naših alpinistov in je dovolila tako zmago, kot je bil Makalu 75. No, samo umevni cilj po Makaluju 75 je bil seveda Everest. Aleš je Everest zaprosil za zahodni grbet Everesta že leta 72. Istočasno pa tudi v ospredju Aleševih prizadevanj šola za gorske vodnike v Manavu. Ko se je v Himalaji obrnila zgodovina Himalaje, ko je obrnil list, ne več samo vrhovi po najbolj naravnih poteh, ampak stene, takrat domačini so imeli eno silno nevarno obdobje. Ko so pa vstopali v stene, pa niso imeli alpinističnega znanja in je preveč domačinov ostajalo v stenah. Treba je bilo dati alpinistično znanje. Naša vlada, Jugoslovanska urad za pomoč narodom v državam v razvoju, je potem bila pripravljena financirati tako šolo in kaj se je pa zdaj zgodilo? Leta 78 je pa prišla, je prišlo dovoljenje za Everest, istočasno je pa po pogodbi mogla 79 bi morala biti ta šola končana. In zdaj Aleš stal pred najhujšo dilemo svojega življenja. Ali ostati vodja Everesta, ali pa zaključiti gradno šole v Manavu. No, 8 mesecev pred odhodom se je odločil, no, sem res zraven stala, ko so je solznimi očmi dal vso dokumentacijo, ampak to na škar je potem to vodil odpravo in je dosegla vrh, tako da leta 79 je bilo eno res pomembno leto, da so naši Himalajci dosegli vrh Everesta. Istočasno je bila pa tudi, je bil končana prvo šolanje domačinov v Manavu. Sigurno se je Aleš pravilno odločil, predvsem je pa ta šola res pokazala izjemne kvalitete naših alpinistov. Torej 30 let so hodili kot inštruktori, kot zdravniki, vrhunski naši alpinisti napisali izjemno dobre učbenike. Tako da je zdaj šola Nepalska alpinistična zveza Nepal Mountaineering Association prevzela in danes se tam šolajo vodniki z mednarodno licenco res vrhunskih sposobnosti. Potem so se pa začele priprave na Lhotse. Lhotse je bil takrat že 10 let poligon svetovne alpinistične elite. Dobil je ocene stena pošast, stena plazov, no to je tudi resnica, ker je južna stena Lhotseja je prva velika pregrada ogromnim količinam vode, ki izpalijo nad Indijskim oceanom. In to se vse zaleti v to ogromno steno, v ledenih jih Lhotseja se to spremenil sneg in se potem, torej naši so imeli v 64 dneh samo 4 dni brez sneženja, kar pa pomeni sneženje in popoldanske plazove, ki pomenijo veliko nevarnost. Lhotse je tretji od 3 sosedov, 8000 čakov, ki stojijo tam, kjer se je naša zemlja najviše dvignila proti nebu. No, to so Makalu, Everest, Lhotse. In v stenah vseh teh 3000 čakov imamo mi Slovenci prvenstvene smeri, v stenah teh 3 Makaluja, Everesta in Lhotseja, kar je edinstveno in
neponovljivo dejanje. Črpajoči etapi in redkem zraku so nas sprejemali vse višje gore. Pričenil sem spoznavati, da tudi uspeh ni vedno merilo lastne vrednosti. Da moraš najprej prenehati živeti, da pričenješ dobivati, spoznavati dragocene resnice in ljudi. Vsaka stvar, ki je obstajala, kako jo lahko izboljša, posodobi in uporabi. Z nami je danes, bom rekel, naveza, ki je pač delovala na samom sponu leta 1968 čopnoga stebra, gospod, imamo, kar izvolite. Malo slabše slišimo. Malo bolj nagrazbo, ja. Tako. Ja. Načeloma bi mogel. Mislim, da je bila bolj napaka komunikacija med video posnetkom pa tem, tako da, kar izvolite. Zaključek plazalne šole smo imeli na Kamniškem sedlju in takrat sem bil še kot tečajnik v njegovi novezi. Sprezali smo tam eno tako bolj nepomembno smer v hrani na Kamniškem sedlju. Tudi on te lahko tebi takrat No, one dva sta se bolj med samo pogovarjala, mi smo bili pa tečajniki, smo samo gledali pa poslušali tiste naše idole oziroma osebe, ki so nas pol popeljale tudi više v hribe. No, mislim, še isto leto smo šli za 29. novembra, to je bil takrat dan republike, te nekdalje socialistične Jugoslavije. Smo šli na Gredarco, bilo je kar precej snega, tako da smo, torej potvajne takrat ne bil z avtomobili, pa s takim stvarjem, ampak vlak, ki pere z Ljubljane do Jesenic, tam si čakal kakšno uro, par minut manj, pa sem se usedil na ta drug vlak, ki je šel pa do Rateč. V moj stran smo izstopili, šli v Krmo. Tam je bilo že malo snega, no v Krmi ga je bilo več. Kukor smo se vzpenjali, ga je bilo še več, tako da noč, večer nas je ujel v zgornji Krmi pri Milovski bajti. Smo rekli, ja, no, prespali bomo, ne, in smo malo prečumeli na tistih slavnatih policah. In naslednji dan, bolj slabo remelju, smo rekli, ja, gremo vse gor do Kredarce, da bomo vsaj nekaj imeli od teh prazemov. No, na Kredarci, ta sta bila še 2 metra vloga,
sta malo pripovedovala o svojem delu, ki ga imata tam. Mi smo se pač po svoje zabavali, ne? Razne igrce, ne vem, če poznate tisto, ki smo si podajali škarje iz rok v roke. Eden te igre ni poznal, ostali smo jo pa razložili. In smo tiste škarje podajali na vzkriž, pa naravnost. In ta, ki ni vedel, ne, tiste škarje pa obračil, levo, desno, iz ene roke v druge. Bistvo te igrce je pa to, da imaš noge naravnost ali pa prikrižene na vzkriž. No, ko smo hoteli doljeti, ti znam, po noči smo žili, pa ljudi je kar več kot pol metra snega. Naslednji dan je bil jasno delovni dan, šiht, in začeli smo se spuščati nazaj dol v Krmo. Aleš je rekel, veš kaj, daj ti mene malo privezati, ker je nekam veliko snega, če me bo lih kaj, da mi bom še ostalo. No, in smo počas hodili, Aleš je šel naprej in nenadoma je tam nekaj rahlo počel, Aleša je odnesel. Jaz sem pa sreč še kot tečajnik zasadil cepin, se privezil na tist cepin. Tudi mene je malo spodnesel, ampak tist cepin je obdržil, tako da nisem šel dol. S plazom. No, vrnili smo se nazaj na Kredarco, še eno noč prespali. In naslednji dan pa v lepem vremenu. No, kasneje sva še večkrat bila skupaj. Nisem bil več tečajnik, ampak že koncega inštruktorja, tako da sva skupaj ostale tečajnike vozili pa vodili po pizalnih tura. Večji dogodek je bil pa seveda v Črnomer stebru. Verjetno bomo videli ta film, kakor so mi povedali. In pa pol zgodba na Hindukušu. In leto kasneje, 69, v prejšnjem stoletju, na Annapurno. Na Annapurno 2900, pa še nekaj metrov čez. Takrat se spomnim, smo šli v to dolino Marsjandi, v kateri so bili še tibetanski begunci, ki so se omikali, torej so zbežali iz Kitajske, nekaj rekel tist pristaši tega čankajškovega režima. Zvezdni oficer, ki je izhodil z nam, a ne, se je takrat probal, je mislil, da ga bojo te uporniki, kaj so bili likvidirali, no, pa bili so prav prijazni in so prosili našega zdravnika, doktorja Andlovca, za zdravila, ne, ker oni so imeli več stikov z zunanjim svetom, pa so imeli tudi razne te običajne bolezni. No, še zanimiva, vsaj za me, iz tiste ekspedicije, ko smo se odpravljali še iz Ljubljane, je rekel, no, fante, tam bote pa pil tibetanski čaj. Ja, kakšen pa je? Ja, rekel, to je ta črni pravi čaj, skuhajo ga v vod, zraven dajo malo jakoga loja, pa mleka, nadajo pa cukra, ampak sol. To se pravi, da piješ slani, masten, črn čaj. Rekel, ampak fante, tega čaja ne smete piti kot čaj, ampak kot juho, pa bo čisto redi. No in, ko smo prišli že pred Annapurno, so tam ne tibetanke, pasle te jake,
velike šatore so imeli, prijazne so bile in so nas povabili v tisnih od šator. Pa so nam ponudili ta čaj in sem ga pil seveda kot juho in sem ga kar najem liter pa pola, skoraj 2 litra. Ne. No, žal, kasneje je žalostno preminil, ampak imam lepe spomine na njega. To je to. Hvala. Triglavska stena je pravzaprav v svetu zelo poznana, saj je v vzhodnih Alpah spada med 3 največje stene. Severna stena Vacmana, severna stena Hochstadl in pa severna Triglavska stena. V širino ima približno 3,5 km, višino pa dosega tam okoli 1000 metrov. Levo in desno so preplezane številne smeri. V srednjem delu so pa pravzaprav tiste najtežje. No in zelo zanimiv je ta osrednji ali pa centralni steber, znanen že pred drugo svetovno vojno. Za naše plezalce pred vojne je bil pa to kar velik problem, ki bi ga želeli rešiti. Prišla je druga svetovna vojna, prekinila je vse plezalske športne dejavnosti v Alpah. Takoj po koncu vojne pa se je Joža Čop, ki je bil zagledan v ta steber že pred vojno, odločil, da bo poskusil z vzponom preko tega stebra. No, s Pavlo Jesihovo sta vstopila 26. junija leta 1945, takoj po zaključku druge svetovne vojne. Netrenirana, še izčrpana od vseh težav vojne, sta začela z vzponom. V ne preveč dobrem vremenu sta 3 dni napredovala do sredine tega stebra, tistega najtežjega dela. Tretji dan pa je Pavla pomagala in Joža se je odločil, da bo sam izplezel ven preko znane Čopove prečke. Izstopil je na zahodni planoti Triglavski in se po Bambergovi poti spustil v rata, poklical reševalce in se z njimi vrnil nazaj na vrh plemenic. To je bil 5. dan, 30. juni. Pavla je bila še vedno v steni, 2 noči je sama preživela v steni. Reševalci so se spustili do nje, po 2 mrzlih nočeh pa je bila še vedno toliko pri moči, da je želela sama izplezati. Sicer varovana na vrvi je pravzaprav sama izplezala iz te smeri ven in zaključila ta vzpon. Tako da lahko rečemo, Joža Čop in Pavla Jesihova sta opravila prvenstveno smer. No, zanimivo pri njiju je to, da nista bila več v tistih najboljših letih, 25, 20 ali pa 30. Joža Čop je imel že 52 let, Pavla Jesihova pa 44 let. Kljub njunim letom sta uspešno opravila ta vzpon. Srednji steber so alpinisti kasneje nekako spontano preimenovali v Čopov steber. Ta Čopov steber je pravzaprav še zdaj zelo znan in spada med težje vzpone v severni Triglavski steni. Čopov steber oziroma zimski vzpon preko Čopova stebra nas je pravzaprav mikov že malo po letu 60, ampak takrat še ni bilo kakšne take posebne opreme niti izkušen, da bi se lotili te zadeve. Spomnim se, da je enkrat Aleš z Vidom Mesaričem po zim sta hodila vstopati v Čopov steber. Kako sta bila pripravljena, naštimana, to ne vem, ampak še
zdaj že pokojni Igor Levstek, ki je bil šef ljubljanske GRS postaje, je rekel meni pa še Anžinu, da bi šla midva na Kredarco in jih počakala ten gor, ko bo tam ven splezala. No in že, ko sva iz Anžina gor hodila na Kredarco, se je takrat začel vreme podirati, prespala sva gor, padli je kakšne pol metra snega čez noč in zjutraj sva samo še gledala, da bova čim hitrej prišla v dolino. No, Aleš in Vid takrat niti nista vstopila, kjer sta videla, da se vreme spreminja. To je moj odmitek danega leta 1961, če se prav spomnim. Nekaj let tukaj se ni nič dogajalo. Približno po letu 65 so se pa parkrat pojavili v vratih vzhodni Nemci in pa Čehi, ker z ozirom na politično situacijo so oni lahko dobili vizum za Jugoslavijo, dočin za zahodne države, kot te alpske, kot so Francija, Italija, Avstrija, za te pa vize niso mogli dobiti. In jasno, pri nas je bil Čopov steber kot zanimiva plezalna smer, ki še ni bila splezana po zimi. No, mi smo takrat že gledali ta steber, tudi po zimi ogledovali in smo videli, da v samem izstopu Čopovega stebra se skoraj vsako zimo naredi velika ledena sreča, kakšnih 10-15 metrov visoka, oceneno na oko. In takrat smo razmišljali, kako bi tisto svečo lahko preplezali. Takrat o lednem plezanju seveda še ni bilo govora, niti nismo mislili na te stvari. Pri parih izletih ali pa turah iz urad na okoliške vrhove po zim, so se pa tudi parkrat pojavili tam kakšni avstrijski možakari, ki smo se srečali, ja, guten tag, guten tag. In oni so tako, aha, Čopfajler, Čopfajler, ja, mi smo rekli, da pač ne vemo, kaj je to. Ne. Videti je bilo, da alpiniste v tem našem delu, ker ta Čopov steber, oziroma zimski vzpon preko Čopova stebra, zelo zanima. Leta 67 sta mi Aleš in Šrauf sta me vprašala, če bi bil za to, da gremo po zimu Čopov steber. No, malo sem začel sprašovati, kako bi to zgledalo. Imela sta tudi eno veliko sliko, en plakat, fotografijo stene, ki jo je naredil Jakec Čop. Malo smo gledali tisto sliko, gledali, kje bi bilo veliko snega, kje so police, kje bi bile kakšne težave. No in takrat sem rekel, v redu bi pa bil za to, da gremo skupaj tole smer. Pridružil se nam je takrat še Franci Štupnik oziroma Cicko, smo mu rekli. No in res smo leta 67 že proti koncu zime vstopili. Še prej sem naredil par fotografij s teleobjektivom stene, ki smo pa te slikce študirali doma. No ampak tist dan, ko smo prišli v rata, so bili noter že Čehi. Srečali smo se pri Šlajmerjevi vili, malo po stran smo se gledali, čistko v tla gledajoč smo se pozdravili, dobro večer, ampak noben ni nič povedal, kam, kdo, kje, zakaj smo tukaj. Naslednji dan smo vsi štiri vstopili, Čehi so pa tudi vstopili v steno in sicer v skalaško smer. No, mi smo imeli namen jeti po eni smeri Kunaver, Jeglič, Dular, to je bila vstopna varianta v Čopov steber in tistega leta 67 smo pravzaprav zadnje dni koledarske zime v štirih dneh splezali 160 metrov. Stena je bila takrat popolnoma zasnežena, pofrajhana, kot smo temu v alpinističnem žargonu rekli, tako da smo napredovali zelo počas. In videli smo, da tudi Čehi v sosednji skalaški smeri počas napredujejo. Smo zadnji dan naše plezarije zračunali, stena je visoka 1200 metrov, po 40 metrov na dan, se prav bi prišli do vrha nekje že v pozni pomladi in to ne bi bila več zimska smer. In jasno, odločili smo se za sestop. Ker smo imeli pa izredno dober bivak prostor, smo pa še eno noč prespali na tistem bivak prostoru in naslednji dan, tudi Čehov ni bilo več v steni, smo se po vrveh spustili do vznožja stene in odšli domov. Zima je minila. Prišlo je leto 1968.
Januarja smo parkrat šli v vrata na oglede, včasih sem šel sam, včasih smo šli trije. Cicko si je žal tiste dni zlomil roko pri neki telovadbi tam ne vem kje. In z njegovim sodelovanjem takrat ni bilo nič. V sredi januarja smo se Aleš, Šrauf in jaz odločili, da bomo skušali vstopati. No, šli smo v vrata, ves material je bil že tam, klini, štriki, nekaj hrane, skratka vsa ta plezalna robotija. Mehen je snežil, je pa pihal zelo močan veter, šli smo do podstene, tisti veter je bil vse močnejši, tako da smo kar težko hodili. Videli smo, da z spodom ne bo nič in pustili smo tam pred iskali plezalno robo, jo označili in se vrnili v Ljubljano. Vsi smo bliže na tem, da letos bo treba tale čopo stebr splezati. Neka napeto se je naselila v nas, v Ljubljani spet vsi vsako svojo službo, zasledovali smo vremensko napoved in nekega dne proti koncu januarja so meteorologi povedali, da za tri dni obljubljajo lepega vremena. Ko smo to zvedeli, en lep dan že začel, smo pravzaprav en dan zgubili. Treba se je bilo v službi izgovoriti za dopuste in zvečer smo se dobili v vratih. Naslednji dan, niti ne tako zgodaj, smo šli pod steno, pobrali tisto plezalno opremo in vstopili. Vreme je bilo jasno, brez vetra, jasno nebo. Veter, ki je par dni prej pihal tudi 100-150 km na uro, kot so gotovo na kredarci, je očistil vse oprinke, vse mehne poličke, tako da zgleda, da bo plezarija kar ugodna. No, že prvi dan smo preplezali na mesto tistega zadnjega bivaka pred enim letom in smo se prav v enem dnevu naredili 160 metrov. Počutje je bilo v redu, zagnani smo bili tudi, volja je bila, vreme je bilo v redu. Računali smo, da bomo splezali približno v petih dneh. Tako za 3 do 4 dni smo imeli hrane, seveda za majhne, skromne obroke, potem pa smo pač rekli, en dan se bomo tudi brez hrane dali. Prvi dan je šlo v redu, prvi bivak, potem drugi dan po eni skalnati poči, približno 40 metrov, en dober stežaj na eno zasneženo polico in pa po tisti polici levo. To je po tako imenovani smeri Kunaver-Jeglič-Dular. Tista polica nas je pripeljala v grapo pod čopom in stebrom in tam nas je že ujela druga noč. Skušali smo še v polmraku splezati kakšen raztežaj više, ampak zaradi teme ni šlo. En raztežaj smo se spustili spet nazaj v grapo, tam se izkopali lukno in drugič bivakirali. Tretji dan, še vedno krasno, sončno vreme, stena sicer v senci in lepo napredujemo, pridemo v samo vznožje čopovega stebra in začnemo plezati po njegovem razu. Gre na kar v redu, sicer ne tako kot poleti, ampak do noči pridemo približno do sredine tega čopovega stebra. Teren je še dokaj lahak, tretja in četrta težavnostna stopna, ampak popoldne, ko smo se začeli pripravljati na bivak, sem opazil, da se je pojavila tam nad stenarjem nekakšna meglica, ki je prišla iz Trente. Medtem sem rekel, ti sleba ne bo prav dober. No, ampak meglica je zginila, tako da sem pozabil na to. No, bivakirali smo, ampak po noči se je pa iz Trente začelo malo kaditi. Dolino v vratih je zavila megla in tiste megle so se proti jutru začele ovijati tudi okoli stene. Na povratek takrat ni bilo za pomisliti. No, smo rekli, mogoče bo kakšna manjša sprememba vremena, kakšen dan, ampak čim prej moramo prideti do samega izstopa tega čopovega stebra pod tist najtežji del, tako imenovano Haken galerijo, tam je tudi ena velika rdeča luknja,
in če bi bilo slučajno slabo vreme, bi tam noter pač prebivakel. Tiste megle so se proti jutru še zgostile, tako da okolice se ni več videl, tudi stenar se je skril meglo. Brez besed smo pobrali vso opremo in začeli plezati proti vrhu tega stebra, čakovega stebra. Takrat smo se domenili, da bo Šrauf plezil naprej brez nahrbtnika, Aleš bo njega varoval z enim nahrbtnikom in ko bo Šrauf dosegel stojišče, bo pa Aleš še mene varoval, ko bom nosil pa še nahrbtnik in še vse tiste kline, pa še en delček oziroma ta njegov Šrauf nahrbtnik. V tem lahkem svetu tretje in četrte stopne je to še kar šlo. Medtem, ko je Šrauf plezil, iskal oprinke, sva midva z Alešem skrbila pravzaprav, da gre vsa oprema z nama. Izbijati sva mogla tudi vse kline, ki jih je Šrauf zabijal s potoma, ker klinov nam seveda ni smel zmanjkati. Nekje že pod vrhu čopovega stebra je začelo snežiti, bližala se je noč, popoldne se je že nagibal. Tik pred mrakom je Šrauf zaupal, da je že v rdeči lukni. Takrat je bilo v steni že kakšnih 10 do 15 cm snega in kar dobro je snežil. No, potem je splezil do Šraufa še Aleš in nazadnje sta varovala še mene, da sem priplezal do rdeče lukne in tam smo si uredili prostorček za bivakera, da bi počakali jutra, misleč, da po noč bo pač padel nekaj snega, zjutraj bomo pa šli spet naprej. No, zvečer smo si skuhali neke čajčke, neke juhice, hrane, pravzaprav takrat nismo imeli več kaj dost. Je Šrauf tudi najdel tam ene ledene odseke noter v lukni, tiste koščke ledu je prinesel, stopili smo tisto vodo, ali je še tisto vodo probal, pa je komedil, tole pa ni snežnica, tole pa kakšen izvir, to se pravi, ima tale voda že kar nekaj mineralov in teh stvari, kot jih ima vsaka izvirska voda. No in domneva smo, da je verjetno to tist potoček, ki včasih po zim naredi to ogromno svečo. Bivakirali smo pa takrat tako, Šrauf in Aleš sta pač bivakirala, prečula noč klasično, zavarovana na klinih, čepela, sedela, kakorkoli. Sam sem pa že kakšno leto, dve prej v Šamoniju pri obisku v francoskih Alpah najdel visečo oziroma mrežo, visečo mrežo, ki so jo začeli takrat alpinisti uporabljati na opičnih stenah. Noč je minila. Začel se je danit, zunaj pa je sneg še kar naletavo, torej ni samo naletavo, to je bil prav snežni metež. In vsakih 10-15 minut so se čez rdečo lukno spustili snežni plazovi. Čakali smo, mogoče bo to čez dan nehal, mogoče popoldne, pa bomo vsaj kakšen stežaj vrvi napel, da pridemo ven. Ampak snežil je ves dan, popoldne snežil in tudi zvečer, ko se je naredila noč, sneženje ni prenehalo. Prebivakirali smo še eno noč v tej rdeči lukni. Ponovno seveda, kljub temu, da smo bili mogoče malo utrujeni, ampak slabo spiš, ker skozi nekaj premlevaš, misliš, kako bo, a bo, bo nehal, ne bo nehal, a bomo prišli ven, a bomo imeli srečo, ali nas bo sreča zapustila. In moram reči, da mogoče v tistem premišljevanju mi je za hipec obšlo, me je spreletela ena misel, tako se pa dogajajo te velike tragedije v Alpah, ko potem plezalci ne pridejo do vrha, ampak ostanejo v steni. No, ampak to misel sem hitro zatrl, ali pa niti ne zatrl. Videl sem, da smo nekak zelo uigrana ekipa. Naši temperamenti so se nekako dopolnjevali. Šrauf, koleri, eksploziven, vedno pripravljen na boj, vedno pripravljen na akcijo. Takrat, ta drugi noči v rdeči lukni, proti večeru, ko smo videli, da bomo še enkrat spali, on je ravno tiste dni dobil včerko, je rekel, moramo splezati ven, rad bi videl včerko. No, Aleš, tak pravdaren možakar, je nekak mejhen miril ta njegov eksplozivni temperament, je rekel, brez skrbi, Šrauf,
bomo prišli ven. No, sam sem bil nekako vmes med njima, rekel, z mojo humoristično žigico sem miril te njune pogovore, Šrafovo eksplozivnost in Aleševo mirnost. S kakšno humorno opasko sem naredil spet tako pomirjujoče in trezno vzdušje. Mogoče še ena pogmentacija, vsaj moja, skrbil me je, kako bomo mi plezali brez rokavic. Ker če plezaš z rokavicam, težko držiš skalo. Tako da skalo najboljš držiš iz neorokavičeno roko. Vratih sem si namazal prste z eno kremo Finalgon. To je bila nekakšna krema za širenje žilic. Iz tisto kremo sem si namazal roke in čez tisto kremo sem si namazal pa še eno kremo za čevlje. Takrat je bila znana pod imenom Waterproof, to je bila nekakšna mast, tako da sem od spodi prste namazane s Finalgonom, čez pa to zaščitno kremo za čevlje. Prišlo je jutro, snežilo je še vedno, jaz smo rekli, da pa moramo jeti ven, ne glede, a sneži ali ne. Kdorkoli bi nas skušal rešiti v takih razmerah, možnosti za rešitev od zunaj ni, vse je na nas, da pridemo ven. Spet po dogovorjenem načinu plezanja, Šrauf pleza naprej brez nahrbtnika, Aleš z enim nahrbtnikom in pa sam tovorim dva nahrbtnika. Bili smo v tisti tako imenovani Haken galeriji. To je rahlo poševna poč z veliko klini in v tem alpinističnem plezalskem žargonu je to Haken galerija. Urajta smo, da plaz zdrvi preko stene približno vsakih 10 do 15 minut. No in v tistih 10 minutah si mogel pač čim več metrov splezati. Ko si zaslišal nad seboj hrumenje, vedel si, zdaj ne prehaja plaz, takrat si se skušal čim bolj pritisniti k steni, da te sneg ne bi odbil od stene in te mogoče tudi odnesel dol na vino. Prijel si se za kline, za vrv, za skalo, čakal tisto minuto, sneg je šel čez tebe, vedel si naslednjih 10, 12, mogoče 15 minut bo spet možno plezati naprej. Šlo je zelo počas, jasno. Šrauf kot prvi je mogel najbolj paziti na te plazove. Mi dva z Alešem sva bila že mehen pod njim in sva za tist delček sekunde več časa imela, da se približava oziroma da se stisnava k steni. Tisti dan smo splezali dva raztežaja, to je 80 metrov. Prišli smo spet pod en prostor, primeren, če ga lahko tako označim, zabivakirati. Zabili smo par klinov, da smo se privezali, da ne bi padli dol v dolino, privezali naše nahrbtnike, snežiti ni nehal, imeli smo, mislim, da še ene par kock juhe, tisto smo skuhali, mogoče niti ne prespali noč, bolj gledali, a še sneži, a ne sneži več. Bili smo toliko zavetju, da smo bili pod previsom, da nas plazovi niso ogrožali. Noč, kljub temu, da je bilo hladno, je še kar v redu minila. Jutro sneg še vedno pada z nezmanjšano močjo, plazovi se še vedno usipajo. Takrat Šraufi potegnemo iz nahrbtnika eno omelce, eno mehno metlico. V začetka, še ko je v dolin dol kazil, sva se mu malo smejala, kaj bo s to metlico počel v steni, se vidiš, da je kopna, pa tudi če bo padel sneg, tega snega bo toliko, da ga ne moreš pol z eno mehno metlico, z mehnom čopičem pometa. No, ampak ta metlica se je izkazala za zelo uporabno, ker če je hotel prijeti oprink, ker je mogel sneg je bil namreč suh, tisto oprink očistiti, za tistih 2, 3, 4 sekunde je bil oprimek suh, lahko je prijel za skalo, če bi prijel pa za zasnežen oprim, zaradi toplote roke bi se sneg za hip začel taliti. V naslednjem hipu, kjer je pa skala bila mrzla, bi pa tista voda rahlo pomrzala in oprink bi bil drseč oziroma poledenel in jasno, tisto ne bi bil več oprink. No, tako si je počas te oprinke čistil in počasi napredval. V naslednjem raztežaju smo prišli pod velik previs, tam kjer je tista znana, tako imenovana čopova prečka. Menda je tu nekje pri prvem usponu Pavla Jesihova pomagala,
In da, da je Čop takrat sam splezel ven in odšel v vrata po pomoč. Čopova prečka je bila, ker je bila pod previsom, popolnoma suha. Brez zasneženih oprinkov, brez snega, sneg je padal kakšen meter, meter po pol ali pa dva metra stran od stene. In moram reči, da kljub vsem naporom, mehni utrujenosti, je bil pravi užitek splezati po tisti suhi skali. Sicer z derezam, derezi smo imeli skos na nogah, pri vsej kalvariji mi je v spominu ta prečka kot izredno lepa in tudi tisto mesto, kjer je Čopo Joža rekel, naj stopu iz te prečke, da se je mogel po vseh štirih splazati po eni oski polički, tam se je dal zdaj splezati, ker je bil nad poličko zabit en klin, tako da si lahko v pokončnem položaju priplezal ven na eno osko polico. Nad tisto polico nas je pa čakala še ena poč četrte stopne. Poleti je to čudovita plezarija tiste poči, to je nekakšna oporna poč, lepa plezarija. Zdaj pa, ker je bilo to spet vse zasneženo, tudi plazički so se tam že usipali, sicer zdaj že mehet manjši, ker nad nami je bilo še kakšnih 200 metrov stene. Zalešen so bila na polici, medtem pa je Žralf začel po tej oporni poči. Splezil je kakšnih 5, 6, 7 metrov, nenadoma zavpije, Aleš, drsi mi, padu bom. Aleš, popolnoma mirno, pravi, Žralfi, ne smeš pst, ker pod nam je zdele približno 1000 metrov lufta, če bi odletel, bi šli vsi v pod. Ne smeš pst. No, nekaj časa, par sekund sva čakala, kaj bo Žralfom, ampak Žralf se je zgleda le skoncentriral in plezal naprej. No, potem nama je na strišču povedal, da se je s kolenom prijel oziroma začel dotikati tiste poči in sneg je začel koleno zasipati in zaznelo se mu je, da je koleno rahlo premrzano k steni, da mu ni zdrselo, da bi padel. Ker pod njim ni bilo nobena klina, samo mi dva smo bila na stojiščih dobre kline. Tisto lepo poč je splezil kar kakšnih dveh ali treh urah, šla sva še mi dva za njim, prišli smo na mečkan širšo polico, kakšne pol metra, tam je bilo pa že kar velik snega, ampak polica ni bila več tehnično težka, mogoče prve ali pa druge stopne. Se pravi, taka skala, kjer rečeš, da se deloma oprijemaš skale z rokami, da ne padeš. No, po tisti polici, kakšen raztežaj še na sam rob tega osrednjega stebra. Dan se je že nagibal proti koncu, bližal se je večer, bili smo v lahkem delu tega osrednjega stebra, mogoče 150 metrov pod vrhom, potegnili smo še en raztežaj, pa se je začel nočiti, Aleš je iskal kakšen bivak prostor, kjer bi bivakiral. No in Žralfom sva rekla, mogoče bi pa tamle proti levi bil primeren plec. Sem rekel Žralfu, daj varuj me, grem jaz kele, zgleda, da ima ene grapice, pa grem pogledat tja. Gazem skor do pasu, v tisto mehno, en tak, ena mehna grapica. Rahlo je počel, odnesel me je do pasu, sneg je bila pravzaprav kloža in nisem vedel, nekako nisem se zavedel točno, kaj se dogaja, ampak začutil sem, da sem obvisel na vrvi, Žralf me je zadržil, poslušal sem sekundo in čez kakšno sekundo ali pa dve sem slišal, kako je dol v dolini ta plaz prigrmel, k sreč me pa Žralf je zadržil, tako da nisem šel iz njih dol v dolino. Poiskal smo nekaj bolj varen prostor na grebenčku, bila je že noč, hrane pravzaprav nismo imeli več. Najdel smo na hrbniku še eno tako škatljico okroglo. Notr so bile, mislim, dve ali tri tablete C-vitamina. Pogreli smo malo, oziroma stopili smo malo snega. Nekaj pogreli tisto vodo in naredili iz teh tablet limonado. Vedeli smo, da smo že praktično izven in da naslednji dan ne bo težav splezati do samega vrha. Po noče še vedno snežil, poslušali smo plazove, ki so grmeli dole v dolino. Jutro
Šraf je rekel, da se mu ne da več naprej plezati, teren je čist lahk. Rekel, no, Tonač, pa ti daj potegni tale raztežaj ali pa mogoče malo več. Tiste raztežaj, pa še polovico raztežaja do samega vrha, osrednjega stebra, snežit je nehal, na vrhu je bila še vedno vidljivost minimalna oziroma megleno je bilo, ampak pihuje tak čuden zahodni ali pa mogoče severozahodni veter, ne vem. No, prideta še one dva, Aleš in Šraf, s težkimi nahrbtniki. Videli smo, da smo zunaj, stene ni bilo več, teren je bil raven, vsi smo stali, brez da bi se kaj varvali. Takrat smo se objeli in prav horonsko začeli piti. Spomnim se, da verjetno tudi zaradi tega, ko smo bili malo zmatran, smo se po tismu v pitju kar malo zadihali. In isto v pitje je slišal tudi Cicko dol vrata. Cicko je bil namreč za zvezo z nami, da je sporočal v civilizacijo, kako napredujemo. Takrat je prišel v vrata tudi en mojstranski tekač, to je bil Franc Lakota, ki je bil čas lafar na smučeh in je vsak dan pritekel na smučkah v vrata, poprašil, kako je in odnesel tiste novice v civilizacijo, da so ljudje vedeli, kako je znam. No, dogovorjeni smo bili, da bomo vsak večer zavriskali, če bo vrisk, to pomeni, da je vse v redu. Cicko je slišal ta naš horonsko vpitje in je rekel, zdaj pa, a so ven splezali, a so pa dol padali. Mi smo pač splezali ven, nismo vedeli zdele, kaj bi, a bi šli čez vrh Triglava na Kredarco, a bi šli dol v dolino Voje. Smo rekli, gremo najprej pogledati do vrha te zahodne prenote, tam, kjer je normalna pot na Triglav, ki pride čez Premenice, oziroma tista znana Bambergova pot, pridemo do vrha te planote in takrat je pa tudi veter nehal pihati, sneži tudi ni več. Ustavili smo se, smo rekli, pogledajte, nič več ne piha, koga je zdaj to. In takrat pa, ne vem, pravo čudo, pokazalo se je modro nebo. Par hipov zatem se je pod nami odprla tudi dolina Velopolje. Zasnežena, vsa v snegu, ampak vse se je bleščalo od sončne svetlobe. Pogledamo dol in vidimo pod vodnikovo močo narejen velik križ na tisti snežni poljani. Pa ene pikice so tam hodile in smo rekli, pogledaj, neka nesreča se je tam naredila. No, ampak par hipov na to smo se zavedli, da je pa to mogoče le kakšna akcija zaradi nas. No, tam so ene pikice hodile. Tist križ je bil pa narejen iz vej in sicer zaradi helikopterja, da je minil, kje pristaja. In tiste pikice so zlija tudi nas opazile, mi smo zavriskali in iz doline je tudi prišel vrisk. Pikice so začele teči po dolini proti nam, ampak tisti hip je pa izpod nekje smeri koče, planika, prihrmel en velik pršen plas in dolina je bila vsa v megli v snegu. Čakali smo, kaj bo, tista megla se je razkadila in videli smo, da so vse pikice še vedno tam k sreči ni nobenega zasul. Pikice so šle naprej in tudi mi smo začeli se stopati do na Velopolje. Se stopati normalno pa nismo mogli, ker snega je bilo tam približno 2 metra in če si hodil po konc, si bil do vratu v snegu. Porajtali smo, da če se pa valimo, si pa nekako ostal na površini snega. Valili smo se po snegu in se privalili dol do Velega polja. Takrat so nam prišle te pikice nasprot, bili so to naši prijatelji, nekaj ljubljančanov, nekaj jeseničanov. Takrat je bila to vse splošno reševalna akcija, ampak vse se je srečno končalo. Po njihovi gazi smo šli do vodnikovega doma na Velem polju, tam še ostalih, ne vem, 40-50 reševalcev, topla soba, topla hrana, neka ena lončnica je bila, prima je bilo. Prespali smo in naslednje jutro je spet rahlo snežilo in cela ta karavana se je spustila v dolino Voje in naprej v staro Fužino v civilizacijo. Čopov steber je tudi po zemi ostal slovenski in to je bilo kar zadoščenje za naš alpinizem.
tudi to se mi zdi, da je bilo prelomno leto v našem alpinizmu. Za nami je bila tako rekoč neuspešna himalajska odprava na Kang Bachen, tudi deloma neuspešna odprava na Trisul. In takrat so vsa dovoljenja prihajala za Himalajo iz Beograda. Nekako tam nismo imeli več razumevanja za alpinizem. Po tem vzponu, ki je odjeknil tudi v Evropi, vsaj v alpinističnih vrstah, je vplival tudi na miselnost tam v Beogradu. Kmalu potem, ko smo se na Planinski zvezi dobili smo tudi filme razvite in smo pokazali teh nekaj videosov. In takrat nam je veselo novico, še takratni predsednik Planinske zveze, dr. Miha Potočnik, rekel: fantje, Aleš, a vešte, da ste dobili dovoljenje za Hindukuš? Imeli smo namreč to dovoljenje že v Beogradu za Hindukuš na naši vladi in seveda preko naše vlade na afganistanski te ambasadi oziroma na njihovih teh inštitucijah. Zgleda, da je ta naš vzpon kar odjeknil in odprl pravzaprav tudi Himalajo za naprej. Najprej Hindukuš, potem pa naslednje leto že Annapurna in takrat za naše alpiniste ni bil več problem priti v te najvišje vrhove sveta. Tam desno od vrha Triglava je ta osrednji steber, kako se mu reče. In ta steber levo, se pravi tist porazil, tam je ladja, je delo nekaj najizrazita, potem je pa desno in ta krmen, krmen tek in zraven tistega je pa zajeda. In desno od zajede je pa ta čopor steber, to je ta na sredini steber, sam steber pravzaprav ni težek, je tam, ne vem, četrte stopne mestoma, ampak izstop iz tega čopoga stebra po tistih kaminih, po tistih arkegaleriji, pa tam, ko so te lukne, ne, tiste pa težko. Poleti to splezaš v parih urah, ampak pozic mora biti pa seveda 8 dni. Zadnje dneve po 80 metrov na dan. Dva raztežaja. Zadnji bivak je bil tam tik pod vrhom, kakšnih 60-80 metrov, ene dva raztežaja pod vrhom smo zadnjič bivakirali. In na vrh pa juhuhu, zavriskali, zakričali, da smo bili kar malo zadihani. Varianta na vrhu na Jeglič, tukaj je gor, pa v Grapo, pa na Čopor Stabr, tukaj se značnejo potežave. Rdeča lukna, Haken galerija, pa tam regol ne dosežem, prečka v levo, pa pol tista poč četrte stopne. Ja, spomeni, kaj čmo? Čas gre naprej, alpinizem se razvija. Čist prvo začel, da se bojo vsi lahko predstavili, kdo so. Bom šel kar po vrsti, pa da povejo, kaj so mogoče dosegli, od kje so spoznali Aleša in tako naprej. Torej, kar izvolite. Dobar večer. Sem Slavko Franta. Kar bom ti. Samo mikrofon mogli. Sem Slavko Franta, no. Z Alešem sem ga spoznal tako iz literature, pa sem pa imel to srečo, da sem ga znam v Južni Steni Voce. Ja,
Bom pa še enkrat rekel dobro večer. Vsaj prej sem že par stvari povedal. Zdaj je o kakšnih herojskih dejavnih, zdaj ne bi govoril. Mogoče kot zanimivost leta, kjer ga leta 61, ko sva s pokojnim Brankom Prednarjem prečla Šamboniške igle, 5 dni sva plezala, tam kar 4, 5, 6 ocenila. In ko sva prišla po plezeriji dol na Montaner, kjer sva imela šotor, v šotoru spala, precej rekel, zmatrana ali pa neprespana, sva trdno zaspala in po noč sem se v šotoru zbudil, pa iskal vrv, kje sem privezan, sem rekel, Brane, kje pa je vrv, dol bomo padla, pa prav vse so v šotoru. Če sva v šotoru, pa ne treba biti navezan. No, še eno tako zgodbico, tamle iz Čopoga stebra, ko smo kolona, reševalci, pa mi trije, se spušča dol v voje in smo prišli v staro fužino, tam, ne vem, meter snega, oska gaz, 40 ljudi, počas po tisti gazi, levo, desno hišce zasnežene in pred eno hišo, ena starejša gospa, ravno ne sem prišel, pa je rekla, no, a ste dobili tiste tri? Malo sem pogledal, da bi jaz rekel, ja, jaz moj dobil. No, ne gledajte, kar fejsik dejte in s palco, kar politi. Se je rekel, bo moja. Sem Vanja Votirovc. Zelenci smo Aleša spoznali pravzaprav iz pripovedovanj pa iz literature, takoj, ko smo prvič za kakšno skala zagrabili. On je bil že takrat pojem, alpinizma prinesa. Drugač sem ga pa pobliže spoznal v njegovi garaži, ki smo za loce dobesedno konstruirali razno razne stvari, kam nam lahko tako strmi steni prav prišle. Eno od takih stvari so bili tudi posebni šotori, Aleš je bil konstruktor, eni smo malo pomagali in sicer smo naredili take šotore, da so bili samo polovičke. Ko bi normalen šotor po sredin, po slemenu na pol prerezal, smo rekel tako, polico skoplješ, postaviš in je zadeva taka, da lepo vse čez leti. V Locerju so se lepo izkazali tisti šotori, celo tako lepo, da na petki, to je bilo skoraj 8000 visok, ga je vsakeč tako lepo zasul, da so se ne tri naveze skoraj zadušile. No, jaz sem Peter Podgornik, Matijevc Vrhovina, moj prijatelj je pa Matijevc, ne, sem ste slišali. No, jaz sem malo doktorja, ne doktorja, oziroma Konavelja, spoznal tik pred odpravom v južno steno Locerja. Midva s Pavletom smo bila iz zahodne strani takratne države in za tistimi spolniki smo jih odpravili v Julicih in zahodnih Alpah. Sva nekako dosegla ene pokoje, da sva bila sprejeta do ekipo. Spadala sva med mlajše člane odprave. Za 23. rojstni dan smo leteli, najin rojstni dan smo leteli proti Himalaje. Midva sva takrat prvič letela, prvič bila v take odprave, za nas se je odpiral nov svet. In Aleš Konavelj je bil sigurno en človek, ki je bil naš resnični parasap ali pa vodja, temu rečemo, ne. In veliko smo se od njega močili, skrbel je za nas celo pot v bistvu, mi smo skrbeli za svoje dužnosti, ki so nas čakali na klipu. Z njim smo se celo dobro uvijeli, razumel, da si je, tudi če smo imeli kakšne probleme, jaz sem bil smolo, sem potem ne
višini 7000 metrov mrzlo. Brat je bil pa v nevezi, ki je šla naprej skupaj z ostalimi, ki so garali in tako, kot ste prešli še v steni, je bilo 64 dneh plezanja, jaz sem 4 dni vremena, kot ni snežilo. Ta odprava je bila zelo zahtevna, vzpon je bil zares zelo nevaren tudi, ne. Krotok plazov, ko smo kasirali, pa koliko lukenj smo skopali v steni, je bilo res eno garanje. Ni bila samo tista voda plezanja, ampak je bilo težje v bistvu preživeti v steni. Ta bi bila lahko zelo velika zgodba in dolga, ampak o tem mogoče kaj drugič. Čop, ki je zelo skromno povedal par besed o tej spolni, ampak vsi, ki smo bili v steni, ki smo bili člani odprave, smo zares mogli krepko delati in še skupaj z šerpami, ki so bili tudi naši pomočniki in nosili opremo gor, smo prilili visoko, zelo visoko in Vanja Mandijevec je skupaj s Frančkom takrat iz tistega dela, ko ni šlo proti vrhu, kjer so probali Nec pa Andrej Štempel in Pavle, moj brat. So Franček in Vanja sta splezala na greben in to je bilo res ena zelo velika zadeva. Če prečitate to v knjigi, boste videli, da je bilo to izredno dejanje in mislim, da tisto res bilo pomenilo nekaj velikega za vse nas, ki smo doživeli in preživeli na srečo, ne, in pa tudi potem, ko smo se vrnili domov. Že ko smo prišli do prvih trav, nismo mogli verjeti, da je res po dveh mesecih ledu in snega, smo kar vohali tiste rožce tam. No, Aleš je, tako kot sem povedal, skrbel za nas in poskrbel za vse, kar je bilo treba na poti. In tudi potem pot pravi je skrbel za druge zadeve, za nove načrte. In imel je že kar načrto, njegova odprava po Manasluju bi mogla biti tudi odprava v vzhodno steno Everesta. To je bila mednarodna odprava Alpe Adria, o tem se niti ne govori, ker se skoraj nič ne ve. Ne? Ampak na te odpravi, ki se je pripravljala, je bil namen splezati za eno smer v vzhodni steni in Aleš bi vodil to odpravo. No, toliko je s tem. Vesel sem, da sem spoznal tudi njegovo družino, da smo postali prijatelji in da imamo še zmeraj lepe stike. Hvala. V tej zgodbi, kar je povedal Peter, dodal nekaj malega še, mislim, kakšna je bila, bom rekel, na nek način morala v tej južni steni Loceja. Seveda, ko smo plezali, smo bili kar naprej pod plazovi. In ko dihaš čist ledene kristalčke, so se nekateri grlovnila in pa so nekateri, pa smo celo kri plovali. Pa šel sem reda do doktorja, pa sem rekel, daj ti meni nekaj, da nam kri plovali. In ta glavni odziv doktorja našega je bil, ja, nič, za 14 dni pa je na morje. Bi kdo kaj vprašal? Verjetno kar dosti, lahko kar prvi izbere pogum. Prosim. Nič nobenega vprašanja na sebi neki. Koliko časa so trenirali? Kaj sklop nekdo mora biti vglavi, da gre kaj tazga delati? Zakaj bi sklop to počel? Ni nobenega vprašanja. Obe sprašal, v bistvu, mene zanima čisto profesionalnost. Fizična priprava. Koliko ste dali res poudarek na fizični pripravi? Je bilo to čisti klasika, greš, plezaš po cele dneve in to je tisti trening, ko ga imaš za naprej, ali ste se lotili fizične priprave strukturirano od začetka pa stopnjevanjem do same odprave? Pa bi šel kar povrsti, kar bomo videli različne odzive na vse skupaj. Malo smo imeli program, ko me bodeva. Treniraš pri tistem programu nekaj? Ja, treniraš. Aha, ste imeli nek program? Ja, nek program smo imeli. Aha. Pa vse važno, optiviš mesto.
Super, hvala. Naprej dalje. Kaj ne še rečem? Aleš je bil pravzaprav naš idol oziroma ena taka osebnost, ki je privlačil vse mlade plezalce, da smo ga občudovali, skušali biti taki kot on, kar nam ponovati ni kaj dosti uspel, no, ampak skupaj smo pa kar nekaj naredili. Ne. In kasneje je on še tele vrhove, makaru, lodce in še kasneje sodeloval pri vzponu na Mama Slu, ki se da minijo prava in ki se je torej, v tem pravi so bili Grošelj, pa Stipe Božič, pa Aleš, ki se je Stipe tu zlomil cepin, ki bi mogel jeti na vrh, je Aleš z vso naglico, ki jo dopušča tista višina 7500 prinesel Stipetu nov oziroma še en cepin, da sta pa oba lahko izvikana prišla do vrha Mama Sluja. Res je bil požrtvovalen. Včasih tudi svojo energijo doprinesel za skupen uspeh. Ali je bila to fizična ali pa, če se tako izrazim, mentalna oziroma taka duhovna energija. In ostal bo kar zelo pomembno zapisano zgodovini slovenskega alpinizma. Če se kdaj pogovarjam tudi z Avstrijci tam nečez, če znajo o Filah, Celovec, pa mogoče še malo del, a ne, njega so vsi dobro poznali. Govoril je tudi jezike, angleški, nemški, francoski, tako da se je z vsemi pogovarjal. Pozna ga cel svet že po tisti šoli v Manangu, ki nosi ime šola ali šakunarja za šerpe. Ja, če se vrnem na pripravo, res je eni, smo hodili oziroma so hodili na fakulteto za šport in tam seveda razvijajo teorije, kako se je treba pripravljati za določene napore. In potem smo pri teh teorij malo deležni. Sami smo že iz pripovedovanja navedeli, da če greš v Himalajo, če greš na te visoke hribe, niti ni treba samo Himalaja, da si je že Mont Blanc recimo, da sape krepko zmanjkuje in da ti srce razbija veliko hitreje kot normalno. Tako meni smo si rekli, ok, če bom tekel, pa v klan skekel, pa velik tekel, pa bom vse to se navadil. Problem je seveda samo ta, da v Himalaji oziroma na višinah ni problem toliko telesna pripravljenost, kot je problem, ali organizem sploh prenaša višino ali jo ne. Jaz sem imel izkušnje z, že z prve odprave, ko smo imeli doktorja, ki je prišel do 6000 in je dobesedno, že tako je bil temeljno obraz, ki se je nad sončil. Dobesedno črn je ratel in ni mogel kamer naprej. Pa je enako dobro pripravljen, kot vsi ostali. Tako da je Himalaja precej specifična zadeva, kar se tiče telesne priprave. Škodi pa ne, če si dobro telesno pripravljen, pa če te višina
spusti, da te ne zatolče, pa je to toliko lažje. No, ko govorimo še o teh pripravah, odvisno od kje je kdo prišel. Ne? Tisti, ki so živeli reči v mojih centrih, kjer so bili, kjer je bil alpinizem že zelo dobro razvit, so imeli sigurno dobro šolo, dobro spet pri svojih predhodnikih, pri svojih prijateljih na odseku in so lahko veliko trenirali, tudi načrtno trenirali. Videla z brata, ki se prišla iz krajine na zahode, takratne države, se prišla pa iz neke kmečke vasi, tam hiša, ki je, pravim, ko smo v bistvu bolj delali, ne, fizikalci in tudi v poklicu. Videla sva enostavno plezala, plezala čim več, čim težje stvari. Naš cilj je bil, to, da je treba ponavljati težke zadeve poleti in pozimi, ker edino tako boš pripravljen tudi za velike hribe. Bistvo vsega je bilo tudi, da se je plezalo prvenstvene smeri, ker prvenstvene smeri so ti bile najboljša šola, da boš tudi v višjih stenah, v Alpah, Andih ali pa v Himalaji nekaj dosegel. Zato ker, če nimaš tiste psihe za plezati nove smeri, se boš v Himalaji ali nekje drugje lahko zelo hitro zgubil, ker enostavno nimaš tiste žilce, izkušen za take zadeve. Ne? Zdaj, v veliki odpravi, kot je bila južna stena Loce, ko je bil vodja, ten primer Aleš, je bil nekdo, ki te je usmeril, pa so bili vzorniki zdravi, ne? In je bilo to sigurno malo lažje. V bistvu je pa pred samo odpravo, kako smo trenirali, v bistvu vedeli smo maksimalno pol leta prej, večina, da bomo sploh šli na odpravo in smo plezali, kar se je pač dalo. Istočasno, ko smo mogli zbirati opremo, cigani smo po fabrikah okolje, da smo dobili malino, da smo dobili čevlje, da smo dobili bilo kakšen kos opreme, ki smo je rabili na hribu, tako kot je Vanja povedal, delalo se je šotore, delalo se je mrsikaj doma od opreme, ki smo jo potrebovali v hribi. Mi dva zbaljene, ki se vrla spet tista dva na zahodu, sva pa še mogla švercati opremo z Italije, ki sva jo pač našvercala, v bistvu zrihtala za odpravo, ali še v leku zrihtal, da smo dobili footfangs deleze, to so bile prve deleze, ki so bile plošče, v bistvu, ki niso bile prigibne. In to smo šli z dr. Arnoldsem za opet so švercati iz Italije in to prvo nam je prekurilo avto, tam smo mogli se popraviti, potem pa pripeljati to vse domov, pa še zgodbe druge, kaj smo vse prinesli, je škoda govor, ker bi še zdaj lahko zaprli. No, v glavnem, bilo je zelo kreativno življenje, ne, pred odhodom in dejansko, ko se vsedeš na avion, ne, ko greš, potem so vsi tiste stvari za tabo, ko veš, da je pač oprema je odpotovala na pot, da boš v nebo, potem to je nekje dvignil, upaš, da bo res prišlo in tako je pol steklo delo na odpravi. Nekatere smo čakali več, nekatere manj tam v Katmandu, da se je dobilo tisto opremo. Kar se pa tiče na hribu, potem te mladi, ki smo bili, ne, smo že od višine 4500 metrov naprej, skupaj z jaki, ki so hodili v štrit z nami, dosedli najvišje. Vsaki dan smo bili višje in imeli višinski rekord, ker pač nismo bili nikoli prej tako visoko. Ne. Drugi so bili Alavanja in pa kakšni drugi, ki so bili na Everestu že pa na Makalulu. Ta oprava je bila zelo raznolika, bi rekli, od mladih pa do starejših alpinistov, izkušenih in Aleš je to lepo sestavo kot ekipe, da smo bili skupaj s starejšimi in tako smo tudi mlajši dobivali izkušnje. Vsi smo se pomagali in lepo napredovali naprej. Hvala. Ja, seveda, evo, takoj. Samo Čopka bi rada, a sem pravilno malo spominu. Ti si prvi pasabla, ki sta ponovila zimskega Čopka, ne? Ja. Poglejmo, kako skromni so ti fanti. To, kar smo zdaj gledali, je tale naš prijatelj Franter, Slavko,
Tako da sploh nihče ni tega vedel, vem, da je pa Filip raziskoval in je, no tako da bi nam pa lahko čopak kaj ne, res neverjetna skromnost. Dobro, imamo še kakšno vprašanje. Prosim, film tudi tako, ni problem. Da se sram. Lahko jaz vprašam, ne stvari. Dobro, če ni nobenega vprašanja, bi še naši gostje radi nekaj povedali. Meš omenim, to je serija naših mesečnih večerov. Začnemo na osnovi, na začetku. Seveda nadaljujemo naprej v Himalaju in do razvoja samega svetovnega alpinizma. Tako da prosim, če bi še kdo kaj povedal. Čopak ne povedal. A ja, ponovitev. Vprašanje. Ja, tako. In dva meseca, preden smo šli na Roce, ne, sem pač šel v Triglav v severno steno, s prijateljem preplezal čopov steber, s trem bivakama, ne, in tudi Naja je ta zadnjo noc zasnežil in je padla pol metra snega. Nazaj proti domu in so nosači po nas pošli
nas je seveda zanimalo, kje je zdaj ta kozliček, kaj so rekli, na ta prvem potoku, ki je še čez je nokca zlomil, pa smo ga mogli ljubiti. No in nekako na ta način je tudi Čopek skor si nokca zlomil. Namreč po treh dneh prečenja celi grbeno drsilo smo se stopali in smo tam nekje že pod 6000, blizu 5000 smo prišli v tak južen pocat sneg, da si se komaj premikal v njem. In jaz sem, ko sem len, sem se usedil, pa sem sprobil, če se da pelati in se mi je nekaj izpelal. Čopak seveda je to videl in je takoj porajtal, da bi njemu šlo to še boljše in se je zapelal za mano. Po tisti sledi jaz sem se na robu ene, na enem robu skalnatem ustavu, Čopak pa za vriska bi mene prehitil in je šel 80 metrov po skoki skalnati v globino. Hvala Bogu je bila že tma, tako da se ni videl, kam je ti. No in pa smo ga malo matra še, 5-6 ur, da smo ga do baze zvlekli. Da si bo, mislim, zato, da si je bolj zapomnil, ampak noče govoriti o tem. Na kar ga je vlasta kot študentka medicine tako kvalitetno zašila pa zrihtala, da se jaz rekel, zaradi mene ti tudi na faks ni več treba, pri meni je diplomo narejeno. Smo imeli pa lotce na čez, smo imeli steno, pa ste razlagali eno zgodbo o kako ste na koncu z bi pa vaša naveza, ko so šli čez steno, da smo pač niste se niti varovali, ampak ste samo šli na špagi in kaj se je zgodilo, ko se zdrsali dol na steni, pa potem spet kar naprej, pa tako naprej. To je taka stvar, ki je meni ostala tako spominu, ker sem si predstavljal, se rekel, uf, to je pa moglo biti nek cilj ali nekaj podobnega. To so zgodbe, ki se dogajajo, če človek pač hod po hribih, marci kaj se zgodi. Ta zgodba je pač taka, da s Vrančkom smo oba navajena plezati en za drugem, ne da bi varvala. Ne. To smo sprobali že, ker smo v Žuraskih eno novo smer plezali. In pa sem seveda tukaj hitrejša, tudi tam tako plezala. Zdaj pa, če si predstavljate, kako zgleda meh harmonke na pol raztegnene. In če moraš poprek čez te robove, to so bili taki snežni zastrugi, globoki, po tudi 10 metrov kakšen. In mi pa sva lepo pač en za drugim na 100 metrsko vrh sva imela, za vsak slučaj, en za drugim lepo plezala in na lepem enkrat mene zbije od tam, ki sem bil, zletim, mislim, na štrk potegne, zleti me na 5 metrov naprej v zastrug, v steno zastruga, se prheftam. Kaj se je zgodil, Fračko se je opasno domila gor na vrh enega zastruga in je trešil 30 metrov dol. Ok, ker sva se to zmenila, da ni nobeno nič, je splezal nazaj gor, vrh se je zarezala, hvala Bogu, v ta zastrug tako globok, da ni bilo variante, da bi oba dol šla. Sam pol je bil problem, sem jaz okol tega zastruga splezal, je bilo treba do te vrvi nekako prideti, ker se jo ni dal drugač potegnil, mislim, jo nisem mogel za sabo potegnil. In ko sem jo vlačil, se je tisti del zastruga, kamar je bila ta vrv zapeta, delno podrl in sem šel že jaz na glavo dol. Ampak me je tudi Franček obdržal, tako ka, recimo, ka je to nač povedal, ka ga je plas odnesel, pa ga je šrav obdržal. No, pa seveda nisva vedela, ko bo do tiste vrvi prišla in se sem jaz rekel, da sem jaz odvezal, pa jo ven potegam, pa jo nazaj spust.
In ker sva to po radijskih postajcah se pogovarjala, sem bila skoraj 100 metrov narazen, če bi se drla, se ne bi slišala. So vse to tudi v bazi poslušali. In potem je bila menda cela panika, pa počneva, zakaj se odvezujeva, kaj. Jaz se sem to spomnil, se rekel, ti bote ten dol, mi bomo na svoje upravke. To, kar je zdaj Vanja povedal, to se je dogajalo v bistvu, ko sta s Frančkom Knezom splezala levo od linije proti vrhu na greben. To je bilo dejanje, ki je v bistvu odprlo pot, odpravil v bistvu zaključno odpravo na grebenu. In to ni bilo samo tako, ko je zdaj Vanja povedal. To je bilo zelo, zelo zahtevna in zelo nevarna zadeva. In njim špon od tabora, kjer sta štartala, da povratka nazaj traja več po 24 ur. In to ne prestanka plezanja. Na višini čez 8200 metrov. Tako da morate vedeti, da so bile to zelo zahtevne in nevarne igre. Hvala. Jaz se s tem zahvaljujem vsem našim gostom, vsem vam, ki ste prišli na naš prvi večer. Vabim vas v avlo, vsi skupaj, tam lahko kaj spijete, še kaj uživo vprašate naše goste, in če bi kdo se opogol, pa še kaj vprašal. Ne, dobro.